Od samega začetka nastajanja mojih sanj, ki je bil fitness, je nastal center. Zmeraj smo poslušali želje naših strank, do zdaj smo poslušali samo želje najstarejših, se pravi, smo naredili in za ženske in za moške treninge, vse, pozabili smo pa za najmlajše. Evo, z novo idejo s Goriško hiško, z Markotom, smo prišli do ideje, da bi lahko ponudili tudi otroško igralnico. V prvi vrsti zaradi tega, da se otroci lahko razvedrijo tudi v zimskih časih ali pa takrat, kaj je dež. V drugo pa tudi zaradi tega, ker dosti krat je marsikakšna mamica se pojokala, da v bistvu zelo težko pusti otroka, pa da nima varstva. Evo, zdaj s to idejo, pa s to zamislijo, bomo rešili tudi ta problem. Se pravi, otroka boste lahko pustili v naši igralnici, kjer se bo razvedril, porabil energijo, s tem boste tudi lažje šel spat. In normalno, tatkoti in mamice bojo lahko pa potrenirali v našem centru, v pilatesu, v fitnessu, brez nobene slabe vesti. Na konci bo cela družina šla lahko domov vesela in si vsak pridobi tistih 45 minut do 1 ure zase, kar je, mislim, da to je najbolj pomembno v današnjem času, si vzeti čas prav zase. Goriška hiška se je začela s blogom o gradnji lastne hiše in ideja je bila že od začetka, da potem hišo tudi sami opremimo in smo po odzivu sledilcev takoj ugotovili, da na trgu primankuje kvalitetnega otroškega pohištva in zato smo razvili eno linijo, ki v bistvu spodbuja otroke pri razvoju motoričnih sposobnosti. Ekipa GoFit je do nas pristopila z enim zanimivim izzivom in potem smo skupaj zasnovali na tako unikatno, po meri narejeno otroško igralnico, ki bo otrokom ponudila obilo užitkov in možnost napredka v vseh oblikah gibanja na drugi strani.